pri ultramaratonu je odzivnost pravzaprav precej pomembna. Ultramaraton kot sam je precej monoton šport, pravzaprav padeš v nek svet, v neko cono, v kateri tečeš in načeloma se na okolico ne odzivam. Vmes pa pridejo situacije, ki je treba na hitro odreagirati, se odzvati, lahko je to kakšna vremenska sprememba, ki je treba se prilagoditi, to je lahko vročina, padec temperature, lahko pride vmes tudi kakšna žival, recimo sem imela že tudi težave z ugrizom psa in takrat je v bistvu pomembno, da se ali zbežiš ali se ustaviš kakorkoli. No. Jaz niti temu ne rečem tek, to je v bistvu res ena preizkušnja, ki moraš iti preko sebe, preko bolečin, preko utrujenosti. Zaradi časovnih omejitev na trasi ni časa za počitek, kar pomeni, da moraš teči non-stop, se usedeš kakšno minutko, dve, da se naješ in nadaljuješ pot. Težko povem, kaj razmišljam, ko tečem. V 29 urah sej pogledaš levo, pogledaš desno, opazuješ okolico, pa vendarle v glavi sem prazna, ne razmišljam o ničemer. Odzivnost pri ultramaratonu se ne vidi navzven, ampak ultramaratonec bije bitko v svoji glavi. V pravem trenutku je potrebno potegnati prave poteze, da pridemo do cilja.